Zahvaljujemo se vsem, ki so podprli naše stališča in glasovali proti trem slabim zakonom in tudi proti slabi vladi. In seveda najprej verjetno proti slabi vladni koaliciji. Temveč je na mestu zaskrbljeno in to iz treh razlogov. Prvič zato, ker smo v dosedanjih odzivih na te rezultate. Vladna koalicija očitno ni razumela sporočila. Njihov odziv kaže, da še vedno mislijo, da so najboljši in da so slabi tisti, ki so glasovali proti slabim zakonom ali ki so ostali doma. In ta oblastniška aroganca ne obeta na kvotega. Drugi zato, ker vsi problemi tudi po današnjih glasovanjih seveda ostajajo isti. Ljudje niso glasovali proti trem slabim zakonom zato, ker bi mislili, da spremembe niso potrebne. Glasovali pa so proti slabim rešitvam, ker menijo, da obstajajo boljše in imajo prav. Glasovali pa so tudi proti oblastniške aroganci, kajti vladajoči se posebej kršijo za spremembo pokojninskega zakona. Niso bili sposobni niti minimalno dogovoriti niti socialni partnerji, niti z manjšinami v državnem zboru. Tretjič pa je danes razlog za zaskrbljenost tudi zato, ker je vladna koalicija s slabimi predlogi, klovnovskim pristopom in tudi oblastniško aroganco spravila že samo besedo reforma na slab glas. Zaradi tega bodo v prihodnje tudi dobre rešitve sprejete z večjim nezaupanjem kot pred današnjim odločanjem. Slovenija pospešeno drsi v položaj, ko bo zaradi razvrednotenja državne upravljalske funkcije in velikega oziroma raztočega nezaupanja za kakršnekoli resne razvojne korake potrebna dvotretjinska večina v parlamentu. V manj kot letu dni je vladna koalicija tranzicijske levice za povrstjo izgubila 5 referendumov in še lokalne volitve povrhu. Ni znan podoben primer, ko bi v katerikoli drugi demokratični državi neka vladna koalicija kar 6-krat zaporedoma in to v času manj kot enega leta izgubila glasovanje v zaupnici celotnega volilnega telesa in kljub temu ostala na oblasti. Nezaupnica ni bila izglasovana samo vladi, to je zelo pomembno, ta nezaupnica danes ni bila izglasovana samo vladi, temveč celotni vladni koaliciji oziroma celotni vladni večini, ki je predlagala in sprejela te slabe rešitve. Njih sprejela vlada, sprejela jih je vladna večina v državnem zboru. Zaradi tega znotraj obstoječe večine se danes sestave parlamenta ni mogoče oblikovati boljše rešitve in ni mogoče iskati boljših odgovorov na izzive krize in na slovenski razvojni izziv. Če bi bila vladna večina sposobna boljših rešitev, pa tudi boljše kadrovske ponudbe, bi se to najbolj že zgodilo po vsem tem času in ob ponavljajočih se glasovanjih nezaupnice. Zaradi tega so pozivi, naj mi kot opozicija oziroma naj manjšina v državnem zboru predlaga mandatarja in ga potem izvoli, zato pa je potrebna večina. Podobno neresni, kot je bila vladna kampanja za pokojninsko reformo z Urško Čepin. Odgovor na vprašanje, ali obstajajo dobre alternative znotraj obstoječe sestave državnega zbora, je torej nedvoumno. To je ne. Ne obstajajo. Tega se ne zavedamo samo v Slovenski demokratski stranki. Tega se zaveda velika večina slovenskega volilnega telesa. Korak, ki ga je po današnjih porazih napovedal predsednik vlade, torej predlaganje nekakšnega interventnega, restriktivnega zakona, ni nikakršna rešitev. Takšna poteza bi nas potisnila v še večjo kašo, še več časa bi zapravili in v tem času bi se še bolj zadolžili.
S pokojninskim zakonom naj bi po vladnih izračunih, če bi bil sprejet, letos privarčevali 30 milijonov evrov. Ta vlada oziroma ta vladna koalicija vsak mesec ustvari 200 milijonov evrov proračunskega primanjkljaja. 200 milijonov evrov vsak mesec porabi več, kot pa zbere v proračun. In seveda tak interventni zakon, ki bi ga predlagala vlada brez vsake legitimnosti, bi bil skoraj zagotovo tarča novega referendumskega predloga oziroma zahteve sindikatov, kar pomeni, da bi se zgodba, ki smo jo spremljali zadnje tedne in danes, na neki bolj zaostreni politični ravni enostavno ponovila jeseni, tako da ni nikakršna rešitev. Edina rešitev, edina produktivna rešitev je torej sestop ne vlade, ampak vladne koalicije z oblasti in koraki, ki bi omogočili predčasne volitve. V Slovenski demokratski stranki smo pripravljeni sodelovati tako pri izpolnitvi potrebnih ustavnih pogojev za razpis predčasnih volitev, kot tudi pri oblikovanju dogovora o reševanju nekaterih najbolj perečih problemov v tem mestnem času do volitev. Danes so slovenski državljani zavrnili tri slabe zakone, ker so jih prepoznali kot takšne in ker so v predlagatelju teh zakonov tudi prepoznali nekoga, ki ni sposoben ponuditi pravih rešitev. Glasovali pa so seveda tudi proti nesposobni, ideološko zadrti in trepeljivi vladni koaliciji. Zaradi padca zakona o arhivih seveda ni treba storiti ničesar. Le veselimo se lahko, da je iz slovenskega prizorišča izginila ta evropska sramota. Zaradi padca zakona o delu na črno oziroma o preprečevanju medsosedske pomoči prav tako ni treba storiti ničesar, samo manj slabe volje bo v Sloveniji po padcu tega zakona. Na čem je seveda pokojninski sistem druga zgodba. Slovenija bo morala v prihodnje prilagajati svoj pokojninski sistem tako demografskim kot ekonomskim trendom. Tudi doslej ga je morala prilagajati. Ko smo ga nazadnje prilagajali pred 10 leti, je takratna vlada trdila, da to delamo za naslednjih 25 do 30 let. Minilo je 10 let, pa naj to ne bi zadostovalo. Potem so se mnenja deljena, ampak nesporno je, da bomo morali pokojninski sistem tudi v prihodnje prilagajati demografskim in ekonomskim trendom. Vendar pa so upravljalci države, tisti, ki predlagajo in sprejemajo te rešitve, dolžni ponuditi rešitve, ki so učinkovite in pravične. Rešitve, ki so bile ponujene danes, niso bile prepoznane kot takšne. Potrebno bo verjetno zaradi demografskih trendov podaljšanje starostne meje za upokojitev, vendar selektivno. Nujno bo potrebno uvesti posebni pokojninski račun. In to predvsem zato, da bomo motivirali mlade za pokojninsko varčevanje. Ta osebni pokojninski račun ne bo odpravil solidarnosti. Odpravil pa bo privilegije. Ki smo namreč pripravljeni plačevati del prispevkov v pokojninsko blagajno, solidarnostno tudi za tiste, ki so bili v življenju brez svoje krivde prikrajšani in teh sredstev sami niso mogli zbrati dovolj. Nismo pa pripravljeni plačevati privilegiranih pokojnin. Osebni pokojninski račun je v pripravi teh zakonskih sprememb. Tranzicijska levica namreč zavrnila zato, ker bi z njegovo pomočjo iz pokojninskega sistema padli privilegiji. Danes smo tudi slišali izjavo visokega funkcionarja tranzicijske levice, češ da se je slovenski razvojni model izčrpal. Ni se izčrpal slovenski razvojni model, kajti to, kar počne aktualno oblast oziroma vlada v zadnjih letih, ni nikakršen razvoj. To je pot nazaj. Izčrpal pa se je politični koncept socializma oziroma slovenskega tranzicijskega postkomunizma, ki je sposoben preživeti le toliko časa, dokler se lahko zadolžuje in živi na tuj račun.
Tisti funkcionarji izrazijo tudi upanje, da bodo ljudje razmislili o potrebnih spremembah. Rezultati vseh treh današnjih glasovanj kažejo, da so ljudje jasno in prepričljivo razmislili o spremembah in da te spremembe nedvoumno zahtevajo. Slovenska demokratska stranka je v zadnjih mesecih pospešeno pripravljala program potrebnih sprememb in ga tudi pripravila. Ta program bomo ponudili v razpravo državljankam in državljanom oziroma volivkam in volivcem, takoj, ko se bo za to ponudila priložnost pred naslednjimi volitvami. Ne mislimo pa teh predlogov, tako kot smo doslej storili že štirikrat, ponujeti sedanji vladni večini, saj so bili vsi po vrsti arogantni zavrnjeni. Današnje glasovanje je tudi pokazalo, da se slovensko državljansko občestvo zaveda, da se Slovenija ne razvija optimalno in da bi bilo najprimerneje, da tisti temeljni, ustavni nosilec suverenosti in oblasti v Sloveniji, to je državljan z glasovalno pravico, ponovno dobi v svoje roke nazaj pravico odločanja in volitev. Šele potem bo lahko Slovenija krenila po pravi poti in dokazala, da zmore več, bistveno več od tega, kar spremljamo danes.